Letošnja slovenska odprava Pjongčang velja za največjo odpravo v zgodovini slovenskih nastopov na zimskih olimpijskih igrah. Kljub odsotnosti nekaterih adutov Zeljko Štuhec pri vrhu so pričakovanja še zmeraj visoka. Za velikost naše države, torej da imamo 2 milijona prebivalcev in tako majhni kot smo v svetu, lahko rečem, da smo ponosni na to, da peljemo kar 72 športnikov na olimpijske igre. To je vsekakor za nas zelo dober podatek. Lahko rečem tudi, da nikoli do zdaj nismo hodili na olimpijske igre pogledati, kako tam zgleda, ampak smo šli tja osvajati dobre rezultate, medalje in tako naprej. Olimpijski komitej Slovenije v Južni Koreji ne zastopa le športnikov, med vsemi državami tudi Slovenijo kot tako. Potencial naših športnikov redno spremljajo tudi tuji novinarji, ki še niso pozabili olimpijskih iger v Sočiju pred 4 leti. Če se spomnimo zadnje olimpijade, zimske olimpijade, je za nas 8 medalj osvojenih, to je največje število medalj osvojenih glede na prebivalstvo, torej smo vodilna država v tem, torej nekako se vedno sučimo prva, druga, tretja država po osvojenih medaljah glede na prebivalstvo. Torej Slovenija vsekakor je cenjena država, kar se tiče športa v svetu, glede na, bom rekel, populacijo ljudi in še enkrat dokazujemo, da Slovenija smo športna država in država, kjer ustvarjamo vrhunske športnike. Z napovedmi medalj marsikdo za zdaj ostaja še skromen. Morda tudi zaradi poškodb in slabše forme naših adutov, na katere bi sicer stavili. Osvojena medalja je tisti trud, ki je nekako poplačan, če se to zgodi. Moram pa povedati, da dejansko v letošnjem letu smo imeli kar nekaj nesreče. Torej, bomo rekel, nekaj naših top tekmovalcev, če govorimo o skakalcih, ki so lansko leto oziroma predlansko leto, bom rekel, osvajali vse, kar je bilo možno, niso v formi. Potem, bom rekel, naša najboljša smučarka je poškodovana. Olimpijske igre zmeraj poskrbijo za številna presenečenja. Eno takšnih je letos brez dvoma ženska jamajška ekipa v bobu. Veliko držav daje prednost le izrazitim atletom, medtem ko Slovenci na to gledamo nekoliko drugače. Potem smo zelo ponosni na našo državo, torej na našo razmišljanje, kako mi, Slovenija, dajemo, bom rekel, enakost vsem športom, da smo tako raznoliki, da imamo tekmovalce v vseh različnih športih. Meni se ta, bom rekel, projekt zdi pravi projekt, torej krepimo vse športe, delamo na vseh športih, kot pa recimo ena Jamajka, ko se osredotoča samo na atletiko. Slavnostna ceremonija je minila v duhu baru, plesa in solidarnosti. Na olimpijskih igrah bo nastopilo tudi 22 športnikov iz Severne Koreje. Vzdušje v slovenskem taboru je dobro, napetost pred jutrišnjim uradnim pričetkom tekmovanja pa še raste. Danes se seveda začne zares. Otvoritvena slovesnost je posebno doživetje za vsakega olimpijca, še posebej za tiste, ki so na olimpijskih igrah prvič. Stanje v ekipi, lahko rečem, je fenomenalno, čuti se tista neka pozitivna nervoza pred tem velikim dogodkom in seveda olimpike in olimpijci vedo, da gre jutri zares.